samih vrst realizma je veliko in v tem se razlikuje od romantike, kajti romantika je bila skupna praktično po vsem evropskem kulturnem prostoru, sega še celo v Ameriko, ne, to je prvo tako obdobje. Torej, romantika je romantika, ni nobene razlike glede tega. Ne, med tega pa pri realizmu imate že v izhodišču kup enih vrst, romantični, poetični, objektivni. Ne, tega je pri recimo Flaubertu, to imate za maturo, gospa Bovary, Janko Kersnik se je edini približal v izmed vseh slovenskih realistov. Kritičnega, ne, povezujemo z Ibsenom, pa njegovim tem položajem žensk v družbi tistega časa, ne, Dostojevski, psihologija, zato psihološki realizem. In pa seveda naturalizem kot neka skrajna oblika realizma, vsaj tako jo nekateri literarni zgodovinari predstavljajo. Tako da skozi to smo pogledali, ne, skozi te determinate, tega je manj v slovenski realizmu, kajti kot smo rekli, slovenski realizem je še bolj se oprijemlja romantike. Spokošen Jurčič, Deseti brat, ne misli, da je to najboljše slovensko literarno delo, najboljši slovenski roman, je prvi, ima pa precej takih začetniških napak, bi lahko rekli, a ne? Tudi s tem, da so liki še napol romantični. Tako da obraze smo dali skozi, to je kar precej zanimiva taka dosti realistični odnos do sveta in noter upisan z to zanimivo kritično obliko, ki se reče krakovjak, tristopični trohej, čeprav večkrat se ne drži strogo verzologije, tudi Rima je ženska, ne, dosti spevna, ampak takoj se sliši drugačen zvok, kot bi bil nek romantični. Ne. Ta realizem je mečkano bolj priseben in pa v spredju je odnos med naravo in človekom, kdaj je narava v obliki sonca, kdaj je narava v obliki tega mahu, torej nekaj na nekih rastlin, ki premagajo to, kar je človek pustil za sabo, ne? Ali neko razvalino, ali neko porušeno stavbo, mogoče je veter tudi se kdaj skriva notri. Tako da peti pa sedmi obraz smo pogledali. Prejšnji, sedaj sedmi, nekako stopnjevanje petega in je kar dosti zapletena. Ne? Tako da danes se posvetimo Tavčarju, vem, da ste zanj ga vsi slišali, če je zdaj tole za sekundo ustavim projekcijo, pa veste, da je Tavčar izjemno zgodovinsko zanimiva oseba, bil je marsikaj za čase svojega življenja, politik, poslovnež, župan, a ne, ravno v obdobju prve svetovne vojne med 14 pa 18, je na ljubljanskem magistratu služboval on in ponosen je bil na to, da je na taki funkciji, pa da najde čas za literarno ustvarjanje. Kajti Visoška kronika, ne, je nastala po izidu Cvetja v jeseni. Cvetje v jeseni je bilo že za časa Tavčarjevega življenja kar priljubljena zadeva in to mu je dalo nek pogum, da se je lotil tega pomembnega dela, kot je Visoška kronika. Zdaj, za Cvetje v jeseni ste vsi slišali, če ne drugo, vsaj za film, ne, kjer se zaigrala legendarna Polde Bibič, že pokojni igralec in pa Milena Zupančič v takrat, ne, vlogi takrat mlade deklice Mete nekje na škofjeloškem hribovju, ne, pod Blegošem se dogaja. Tako da, če si predstavljate prvo svetovno vojno, zadeva, ki je zelo zaznamovala ta naš prostor in tudi seveda celotno Evropo, imenuje se, a ne, k temu smo še kdaj vrnili, velika vojna, ne, enostavno je bil to tak velik spopad, da je bil za tisti čas nepredstavljiv. Ne, svetovna vojna, se že ime pove, soočijo se, spopadajo se praktično vse svetovne velesile. In ime, izraz velika vojna se je obdržal za prvo svetovno vojno. A ne, čeprav številke, če bi gledali res samo golo statistiko, ne, kar nikoli v zgodovinopisju ni realna zadeva, je seveda druga svetovna vojna strašnejša od prve, ne, je veliko več civilnih žrtev. Ampak izraz velika vojna se je obdržal za prvo. Ne, morate razumeti stanje prve četrtine 20. stoletja, kjer se nihče niti ni upal
predstavljati, noben ni upal, ni hotel napovedovati, da bo kmalu, ne, zelo kmalu, manj kot 20 let zatem, prišlo do druge svetovne vojne. Ne. Ta stanje po koncu vojne je včasih z nekim slepim optimizmom te navdaja. Imeli smo vojno, zdaj je pa ni več, zdaj pa konec. Kruta resničnost je, in to se je zgodilo bolj po drugi svetovni vojni, da je praktično vlada še večje brez vlade kot med vojno, marsikatera svinjarija, ne, v našem kulturnem prostoru, ne, imamo še zdaj nerešeno zadevo ob koncu, oziroma tik po koncu druge svetovne vojne, ne, z izvensodnimi poboji, z eliminiranjem nasprotnikov, ne, kolaborantov, sodelavcev okupatorja, je več kdaj v sicu več strašnega kot med vojno, ne, kar ne bi smelo biti, oziroma je kontradiktorno, pa konec vojne pomeni, kdaj za koga hujši kaos kot sama vojna, ker je v vojni mogoče kdo vidi neko organiziranost, ne, kdo, ki je vojak, ima smoter v vojskovanju, ko je pa konec vojne, se po vse poruši, začne se spet selitev narodov nazaj, nove države, ni, ne, ni nove jurisdikcije, ni nove, nobenih pravil. Ne, tega pa med vojno veš, če nekdo vlada, tudi če je okupator, vsaj veš, da je na oblasti. Ne, po koncu vojne se pa vse na novo pregrajuje in marsikdaj je takrat hujša zadeva. To je tudi element Visoške kronike. Boste videli potem nekoliko bolj podrobno to znamenito delo. Ne? Pa kot rečeno, Aškerca, no, tudi poleg Tavčarja si predstavljate v poznem realizmu, ki je že bolj začetek 20. stoletja, ne toliko druga polovica 19. stoletja. Sicer drobna razlika, ampak pomeni pa veliko. Te avtorji so bili že mečkam deležni zbadljivk, da so mečka za časom, kajti takrat je Cankar že objavljal dela, ki spadajo v moderno in pomenijo neko svežino, nekaj novega, nekaj bolj, veliko bolj sodobnega. Ne? Ampak Tavčar in Aškerc, oba, da so bila taka težka karakterja, se nista dala in sta pisala na svoj realističen način, čeprav je ta realizem še bolj romantični realizem, ne? Torej še nekaj bolj nazaj v 19. stoletje. Predstavljajte si torej Tavčarja na ljubljanskem magistratu v pisarni zunaj službenega časa, to moramo zmeraj povedati, ne? Ko je služboval, ko je županoval, je bil župan, ko je končal z delovnikom, se pa lotil še svojih literarnih del. Zdaj, danes bi to pomenilo, ne, da si bi predstavljal Zorana Jankovića, kako piše obsežen 400-500 strani zgodovinski roman, mečkan čudna zadeva je. Ne. Biti politik v tistem času, jaz te pomenilo neko intelektualno avtoriteto. Ne, in tudi drugi župani, pa pred Tavčarjem, pa potem so bili še taki. Ne. Medtem pa danes je to bolj kot ne politikantska, menedžerska nekakšna funkcija. Ne. Torej, izgubilo se ta in intelektualizem, ne, politika je danes drugačna zadeva. Ne. Osamosvojitelji so bili morda zadnji politiki, ko so bili v bistvu tudi še kulturniki, intelektualci, te humanistični profesori iz kakšne filozofske fakultete in tako naprej. Ne. Danes se je stvar bolj ločila, kar je za koga mogoče bolje, za koga pa spet ne. Ne. Ko gledate zgodovino, nehote padete v neko nostalgijo. In ta podatek, ne, da je med prvo svetovno vojno, ko je bila tudi Ljubljana bombardirana in tako naprej deležna, seveda agresija, seveda veste, ne, Slovenci so se borili na avstrijski strani za cesarja, za vero, dom cesarja, kot se je temu takrat reklo, ne, teka pa druge sile, ne, najbolj Italija, so bile seveda na nasprotni strani. In je to sporočilo tega, ne, da je vojna škodljiva, da vojna prizadane tudi te, ki jo preživijo, ne, da ti pusti neke trajne posledice na duši, zelo pomembna. Ne. Je stvar, ki se dotika literature tega romana, Visoška kronika, in jo lahko izpeljamo lahko tudi iz izkušnje, ki jo je Tavčar pa ostali avtorji, ne, doživel med prvo svetovno vojno. Ne. Torej, imate prvo svetovno vojno, imate župana Tavčarja, ki v Ljubljani, ki je tudi napol okupirana,
sestavlja delo in seveda tudi v tem delu noter vključi neko vojno desetletja, stoletja nazaj, 30-letno vojno v 17. stoletju. In to ni naključje, ne, da sta obe, da imamo to protivojno sporočilo, ki ga lahko spravimo na Tavčarja, kot je bil tamle 1917-18, takrat je Visoška kronika nastajala, ne, vojna je zunaj še vihrala z nekimi literarnimi prvinami. Pa boste rekli, zakaj neki je to pisal v pisarni ljubljanskega župana, ljubljanskega županskega urada. V resnici sploh ni pisal, zapisoval z rokopisom stvari, ampak je Tavčar bil na tisti čas izjemno sodoben in je dal Visoško kroniko po nareku tipkat. Diktiral je, ne, delal je, da jel je dve ali tri tajnice, strojepiske, ki so to pisale za tisti čas precej drzna, novodobna zadeva je bila pisalni stroj. Tisti analogni, klasični stroj s tistim trakom, s tistimi tipkami, ne, ki si jih mehansko pritisnil, da so potem naredile odtis na papir. In on je iz glave narekoval to strojpiskam, kako dela. Tudi, če se kaj zmotil, so mogli popravljati ali pol delo korekture, v miru je bral in tako naprej. Ne? Torej, za tisti čas izjemno nora zadeva. To je približno tako, kot da bi danes, ne vem, ne, dal k računalniku govoril stvari in bi računalnik, ki ima sintetizator zvoka, dal potem to v tipke, torej nekako digitaliziral to zadevo sproti, ne? Ali pa bi to objavil kot nek blok teden za tednom ali pa dan za dnem naprej. Tako da Tavčar je tukaj bil izjemno modern. Omenil sem že Cvetje v jeseni, delo, ki je spet realizem, ampak romantičen realizem, če razumete, da Meti, tisti ubogi deklici, ko jo Jane zasnubi, poči srce, bolj prave, bolj očitnega romantičnega simbola si ne morete predstavljati. Ne? Torej, srce, simbol romantike, utripajoče srce, tisto lušno, ne, tako v obliki srčka, srce, ki je zaljubljeno, od ljubezni eksplodira, poči, a ne, neha biti. Tako, to je zelo romantična zadeva, no, in Cvetje v jeseni se na tak način konča. Je pa res, da se je Tavčar zavedal, da mora dati notri tudi nekaj realističnega, ne, zato, če natančno berete, film tega ne pokaže, morate iti brati to povest, a ne. Cvetje v jeseni, se lahko sami prepričate, da je nekajkrat opozoril na realno, stvarno razlago, zakaj Meta v Cvetju jeseni na koncu umre, in to je to, da ima neko srčno napako, neko hibo, nekaj hudo, bolezen na srcu, da je parkrat tiščil prsih, da je vsa bleda, da je srce pač ne dela tako, kot bi bilo treba, ne? Da je to seveda razlog. Ampak pripovedovalec sam reče, preveč ljubezni, preveč sreče je vzelo življenje. Ne, tako da, kolikor on sicer kupi tisto posest, ne, Mlačanovo, jo reče, kupil sem zemljo, jaz bi te vzel za ženo, a bi skupaj živela, ostane seveda star in sam, in to je seveda ideja Cvetja v jeseni, ki pa je po svoje realistična. Če se nekaj ljubezenskega, zaljubljenega, mladostnega, ne takega hitrega, kot se med njima zgodi ta ljubezen, ne zgodi v jeseni življenja, iz nje ne bo rezultata, ne, tako kot če cvetje zacveti v predzimskem času, torej jeseni, se ne bo razmnoževala naprej, ne bo obrodilo sadov, ne. Tako, to je ideja tega, da kdaj, ko imamo pozno jesen, toplo jesen, cvetje kar ponovno zacveti, pa ne bi smelo. A ne, kajti cvetje je seveda pomlad. A ne, pomlad v človeškem svetu pomeni mladost, on je pa star prek 40-50 let, ko se zaljubi v 30 let mlajšo, še celo sorodnico, čeprav to zbog ni problematizirano. A ne. No, tako, torej, rekli smo, Cvetje v jeseni je dalo Tavčarju energijo, da se je lotil Visoške kronike. Visoška kronika ne bi bila po njegovih načrtih tridelna.
Torej, trije romani, neka praktično serija romanov. Ne, načrtoval je prvi del 17. stoletje, drugi del morda 18. ali pa 19. ni čisto jasno. Ne. Pa tretji del, ki je bil čisto v oblakih, ampak kmečka ne o njem razmišljal in pustil kakšno idejo o tem, kako si je predstavljal to v svoji glavi, pa tisti čas, kjer je on živel, torej začetek 20. stoletja, praktično sodobno za tisti čas. In je s tem hotel poudariti to, da imamo nekaj v krvi, a ne, to je povezano s tem, kar smo govorili prejšnji teden, torej da imamo od vseh determinant najbolj močno dedno genetsko determinanto, da tudi če imamo prednike iz različnih časovnih obdobij, vsi delamo iste napake. Tako ta nek smisel naturalizma, kakršnega smo mečkano omenili prejšnjič, ne, v delu nadaljavo, da lahko zamenjam okolje, genov ne morem. Lahko se sprehajam po zgodovini neke rodbine, se pravi, menjam čas, ki je tudi determinanta, ne taka, pri kateri ne morem, ampak v zgodovinopisju, a ne, v zgodovinskem romanu lahko to naredim, primerjam nekoga iz 16. stoletja pa nekoga iz 19. stoletja, ki sta v sorodu, ki imata isto dedno genetsko linijo, bo neko prekletstvo, bo neke enake napake, bodo enake zablode, enake strasti, enaki zločini, tako. Kaj je bila podlaga za to, da se sploh lotim Visoške kronike? Veste, Visoko, a ne, je vasica v Poljanski dolini, blizu Škofje Loke. Zdaj, on je bil tam blizu sicer doma, ali pa je bil iz ene Selške doline, čisto natančno priznam, da ne vem, ampak nedaleč stran je sicer bil doma, ampak on je praktično večino časa preživel v Ljubljani, kjer je tudi bival, saj smo rekli, da je bil župan, vendar je potem se mečkano pozno poročil pa z domačinko, ki pa je bila prav Visošica, kot jo on imenuje, torej prav z Visokega doma. In ona je bila tudi pobudnica tega, da je on kupil dvorec na Visokem, tam, kjer je zdaj njegova neka spominska hiša. Pred tem dvorcem je nek velik kip Ivana Tavčarja, tako gleda proti Blegušu, proti krajem, kjer jih je sicer opisoval in ki so mu bili znani. Torej, reči, da bi on domačin, ni popolnoma resnično. On ni bil iz Visokega doma, njegova žena je bila. Je pa, ker je bil relativno premožen, kupil to staro posest in tam si uredil na pol prebivališče. So ohranjene fotografije, v tistem času so že kar nekaj fotografij naredili in so se tudi ohranile do danes. Kaj so tam počeli? Nekaj časa je bil to kot vikend, nekaj časa sta živela skupaj, imeli so tudi kar nekaj otrok z ženo in tako naprej. Tudi ona, ko je članov še ni bilo več, ga je preživela kar za nekaj desetletij in je bila sploh zelo lokalno pomembna peršona, ne, ta njegova žena. Mislim, da je bila Franja, če se ne motim, a ne. Tako da, kaj je bilo zanimivega? On je seveda, kot je v teh starih stavbah običajno, našel nekaj dokumentov, ne, iz te rodbine Kalanovih. Ta zadnji, a ne, jima je v bistvu prodal to posest Visoko. Tako da se je spravil proučevati to zgodovino, našel tudi nekaj zanimivih predmetov, ki jih je nekako vpletel notri v to samo zgodbo. Mečkan mu je pa seveda pomagala tudi domišljija oziroma se je lotil preučevanja življenja več 100, 200, 300 let nazaj. No in tako je nastala zgodba, postavljena na to Visoko, na ta dvorec, v 17. stoletje. Ja, in to je prva Visoška kronika. Kako vemo, da je prva Visoška kronika? Zato, ker se s tem, s to povedjo, s to informacijo, s tem stavkom se konča. Že prva Visoška kronika, ne, ima tri generacije opisuje. Ena predzgodba je o očetu Polikarpu. Največji del, daljši največji del je to, kar pripoveduje, kar je priča sin Izidor. Zdaj, čisto zadnji delček pa pripoveduje sin tega sina, ne, torej Izidorjev
sin, fant, ki mu je pa ime, mislim, da Gregor. Ne? In ta pove na koncu, v zadnjem poglavju, kaj se je zgodilo na visokem, kako je zdaj. In imam podatek, tukaj se konča prva visoška kronika, ne? Kar je dokaz za to, kar sem vam prej povedal, da je imel avtor v glavi vsaj še drugo visoško kroniko, morda pa še celo tudi tretjo, ampak ga je prehitela smrt, ne? Tako da je pustil za sabo samo ta roman, torej Visoško kroniko, prvi del bi se temu reklo. Je to izjemno dobro napisano delo, ne? Zato sem vesel, da imate na maturitetnem seznamu to, ne kakšne povesti, kakšne Tilka bi, ok, tisti sploh začetek slovenske proze, ne, tam ne, nekje malo po drugi, po prelomu, ne po, po sredini 20. stoletja, 19. stoletja, ampak recimo, kakšen Juršičev roman, sem že prej rekel, pomembno je, da je prvi, ni pa najbolje napisan. Kakšna povest od Juršiča je veliko boljša, ne, Kersnik, relativno v redu tekst, ampak Tavčarjev jezik je pa res izjemno fenomenalen. Ne, preberte kakšen odlomek, enega imate v teh gradivih, ki sem jih poslal, pa boste videli, kako je to spretno napisano. Sploh, če si predstavljate, da je to avtor iz glave pripovedoval, na dolgo in široko. Ne. Ko nekaj tako narekujemo, počmo strniti, ampak on je pa ure in ure in ure z vsemi osebami, dialogi, ki jih ima v glavi, to dal narekovati tajnicam, ki so seveda to pridno tipkale in potem je on samo prišel skozi, naredil kakšno korekturo in je bila stvar objavljena. Ne. Tako da potem je 1919 Visoška kronika seveda izšla in njen pomen še zdaj se veča. No, filma še niso posneli, je bilo pa kar nekaj zanimivih odrskih adaptacij, nekaj zanimivih poskusov, kako to prizoriti na odru, kaj ti stvar je kar tako zelo dramatična. Ne? V par primerih zelo zanimiva. Ima tri zanimive teme. Ne? Tukaj zdaj se pojmo kar nazaj posvetiti naših gradivih, torej to imate na strani 26. Tri teme so protireformacija, 30-letna vojna in pa še inkvizicija, torej verovanje v čarovnice. Te tri teme so osrednje stvari. Zdaj, kaj ta 30-letna vojna? Ne? To je 17. stoletje, večkrat napačen izraz, eno, ki trajala je mešano obdobje, več kot 30 let, malo v enih državi, malo v drugi, gre dejansko za versko vojno med katoliki in protestanti, veste, da v 16. stoletju pridejo protestanti do izraza po zaslugi Martina Lutra, ne, v slovenskem okolju je to Trubar. Zdaj, Slovenija je tak primer, ko bi lahko govorili o nečem drugem kot o vojni, kaj nekaj v 17. stoletju katoliki nekako prevzamejo oblast in nadzor nazaj, tako da je protestantov relativno malo, ampak drugod po Evropi so imeli desetletja vojen med tema dvema sicer zelo podobnima verskima skupnostma. Nekaj v boji so seveda kristijani, ne vem, da eni imajo raje, imajo počastijo papeža, drugi ne, katoliki so bolj nori na Marijo, medtem ko pa protestantom Marija ne pomeni nekaj pomembnega, pri katolikih je veliko svetnikov, pa veliko teh redov, ne, cistercijani, benediktinci, dominikanci, salezijani, jezuiti in tako naprej, protestantizem je pa drugače organiziran, ne, je bolj po državah, nekako. Tako da, zanimivo pri tej 30-letni vojni bilo, da so marsikdaj bili neki vojaki, kar vikend vojaki, nekakšni plačanci in so se en čas bojevali na eni strani, en čas pa na drugi strani, tam, kjer je bila boljša plača, torej bolj večje plačilo. Zdaj, Verovanje čarovnice boste videli nekje v sredini romana pride do izraza. Tukaj imate ne, tak kratek pojasnilo, da je res izvor v nekih zapiskih, nekih kronikah, ki jih je
avtor našel na visokem, ampak to je bolj bila podlaga za to, da je njemu delala neka domišljija, ne, da si je začel sam izmišljati neke pripetljaje stoletja nazaj. Notri je vpletel tudi ne samo protivojno idejo, da je tudi neko narodoljubno idejo, ne, kajti ideja je bila, da so Slovenci pomembni, ne pa Nemci, ki mogoče sicer hočejo vladati tem krajem. Tako da kronika, ja, to sem še hotel povedati, ne, ta, ki pripoveduje nekakšen kronist, zelo dobro ujame ta očar, ta smisel za ta zgodovinski jezik, ne, to neko bogato pripovedovanje. Ne. Čeprav te liki niso seveda 100% avtentični, on si izmisli te Izidorje, pa Jurije, pa Polikarp, ampak jih spravi v neko zgodovinsko raven, imitira pa, kot da so to nekakšni najdeni zapiski, ne, imitira to, kot da je to nekdo zapisoval, ki je bil pa temu priča in je avtor samo sam posreduje te najbolj papirjev naprej. Ne? Torej, zgodovinski roman, če je res dober, bo večinoma imitiral, da je to nekaj realnega, kar se je zgodilo in je nekdo zapisal stoletja nazaj. Tukaj pa imam samo prepis tega. Ne? Torej, je fiktivna, ampak dela se, da ni fiktivna. Nekaj ima to neke zgodovinske podlage. Imate loko 17. stoletja, ne, imate realne poklice, ki so bili v tistem času, čisto realna zgodba tudi družinska, ne, mečkono nasilje je v družini, Polikarp, ne, torej Izidorje oče je poslednji luteran tukaj okrog. Ima nekaj sorodnikov v sosednji dolini, v Selški dolini, tja najprej tudi pošle svojega Izidorja, ne, ampak vsi so vedeli, da protestantov tukaj ni več veliko in da so nekako preganjeni. Ne? Torej, kronist ima veliko arhaizmov, starinskih besed in pripoveduje bolj kot ne iz prve roke. Ne? Torej, Juri je pripovedovalec, ki si ga je Tavčar izmislil. Tako. Ne Juri, pardon, Izidor, ja, Juri je brat. Tako. No, zdaj pa kar pogledamo bolj podrobno, kakšna je ta zgodba. Tukaj imate nek zanimiv diagramček, ki sem vam ga pripravil, ravno zato, ker je kar nekaj kompliciranih stvari. To so osnovna imena, taka zelo splošna. Ne. Gre za to, da na začetku je pomembna zgodba tukaj le zgorej. No, še tole Barbaro damo zraven, pa mogoče pa Saverco, ampak med Polikarpom, pa Lukežem, pa Joštom je nekaj zanimivih dogodivščin. Ne. Tako da pripoveduje seveda stvar Izidor, ampak na začetku zgodbe je, ali ga praktično še ni, no, oziroma je še čisto mejhan, on pride po nekaj straneh, po nekaj poglavjih do izraza. A ne, kajti njegova starša sta Polikarp pa Barbara. A ne, in o Polikarpu izvemo že na prvih straneh, da njemu nikoli ni posijalo sonce v dušo. Da je to grob, jezen, primitiven človek, nonstop preklinja in tako naprej. In to se spominja Izidor iz svojega otroštva. Naša hiša ni bila hiša Božjega blagoslova. Ne. Kdo je bil moj oče Polikarp, odkot je prišel, zakaj je tak, kaj se mu je zgodilo? Ne. Veste, da se otroci, ne, so se skozi radi malo smukalo krok staršev, tudi po noči pa so bili radovedni in Izidor pisuje tega Polikarpa, kako ga po noči preganjajo nočne more, da v spanju nekaj ječi in tako naprej. Zanimivo je tudi to, da Polikarp ne spi, ko dobi dva otroka, ne, Izidorja in Jurija, ne spi več pri Barbari, ampak si kar svojo posteljo napravi nekje v kleti, kar iz enih čudnih desk in dil in tako naprej. Skratka, ne, nimata več nekih intimnih odnosov, ne, Polikarp pa njegova žena Barbara, on raje ločeno spi, spita v ločenih spalnicah. Že to je signal, zakonska zveza ni najbolj zanimiva. Luka še pa hlapec, ne, bo se pol videli, kaj šno vlogo je v resnici ima. Je, veste, ni čisto vadna hlapec, no, ker ima mečkano več
privilegijo kot ostali hlapci, malo se vidi, da sta s Polikarpom malo mečkom prijatelja, no, malo več kot samo gospodar in pa hlapac. Ne? Ta njuna prezgodba pride kasneje do izraza. Tako. No, torej, zvemo, da ima Polikarp stanovanje kar v kleti, da skozi nekaj čuva, da tja noter nihče nima vstopa, ampak seveda otroci, otroci radi stikajo po hiši, to se je nekdaj dogajalo, tako da Izidor se enkrat pretiho tapi, a ne, po naključju so vrata odprta, v to Polikarpovo sobano spodaj v kleti in vidi, da ima Polikarp skrinjo samih zlatnikov. Ne. Zdaj, Izidor, zanimivo je, da ne opiše čist jasno, da je ta zlatnik vzame. Čeprav ga želi vzeti, kajti on si želi nek samokres, neko pištolo, neko orožje, ki bi stala točno en veneški cekin oziroma en zlatnik. Ma ga v roki. A ne? No in takrat ga Polikarp najde, zaloti, reče Izidorju, krasti si hotel, kaznuje ga, ne, seveda s tem zlatnikom potem ni nič več in mu zakazan odseka mezinec, ne, na roki. Takole vzame tisto sekirico, ne, neke orožje ima doma, se pol vidi zakaj in to je taka prva izkušnja. In to se, veste, zgodi na eni 10-12 strani romana. Vidimo takoj, to pa ni čisto nedolžna zgodba, ne, preteklost je kruta, ne, tako kaznovanje telesno, ne, danes nepredstavljivo, to je grobo, grobo nasilje, pa tudi pohabljanje otroka, ne, sej, da ta prst, ne, misli, da smo ga potem prišili, a ne, pač je brez ostal in tako naprej. No, ampak taka kaza pač potem je. Potem sej, da Polikarp mu je čez nekaj časa hudo, a ne, Izidor zboli, to je, so bile strašne bolečine za majhnega fantka, ga nekaj časa crkljajo in Polikarp potem, ko nekako ve, zakaj si je Izidor želel tega drobčenega cekina zaradi nekega samokresa oziroma pištole, potem ta samokres tudi kupi. Zakaj vam tako omenjam to orožje? Samokres je po nekih, ne mogoče popolnoma 100% preverljivih stvareh, ampak ta samokres je v realnem življenju Tavčar ba je našel v tem dvorcu visoko in ga je tako fasciniral. Ne? Neko starinsko orožje, najbližja zadeva bila seveda pištola, ne samo samokres je tista zadeva, ne? Ko je res smodnik eksplodira, kdaj kar dari nazaj in tako naprej, a ne? Če veste, kako so to v starodavnih časih upravljali s tem smodnikom in je bilo mu je to orožje dalo navdih za to, da bi ga vključil v to zgodbico. A ne, kajti ta samokresen bi se spet, po neravno pretrjenih stvarih, zato ker nimamo realnih podatkov, konkretnih podrobnosti, kaj bi bilo v drugi pa tretji visoški kroniki, ne bi se to pojavilo kot glavni motiv. A ne, očitno bi potem kakšen potomec od Gregorja s tem samokresom še koga ubil. Skratka, ta motiv te pištolce, ki jo Izidor dobi kot opravičilo od svojega Polikarpa, ne, od svojega očeta, ker je seveda se je zdelo, da mi je hotel ukrasti zlatnik, to orožje ne bi povezovalo vse generacije teh Kalanov. A ne, katera rodbina je Kalan na pol pravem, čisto po resničnih dogodkih omenjena. No, pa pol, ko Izidor odraste, ga hoče Polikarp seveda poročiti in ga pošlje nekam čez hribovje s svojim oddaljenim sorodnikom, tako da bi mogel Izidor dobiti Margareto. Pridajo tja, vse je že zmenjeno, ampak potem skoči nekaj vmes in mu potem Polikarp reče, ne, ti ne imej Margarete, vzemi Agato, če te bo seveda hotla. Ne, kaj ti pride jo neki motivi iz preteklosti, ki so povezani s tole pasavirco tukaj. Ne. To je reče, ker mečkano krajšajo stvari, je kar pasavirca. No, namreč Polikarp je bil deležen v 30-letni vojni, za časa svoje mladosti, a ne, in je se bojeval, niti ne vem točno na kateri strani, kot sem rekel, bojeval so se tam, kjer je bilo več plačila,
skupaj, a ne, je srečal Lukeža in pa Jošta. S tem, da Jošt je bil iz Passava, torej nekega mesta, na, če sem o tem na jugu Nemčije, Lukeša Polikarpsa bila pa kar iz približno skoraj za soseda, no, iz sosednjih vasi. Teli trije, Polikarp, Lukeš in Jošt, so prišli živi iz boja in so uspeli pridobiti kar en lep vojaški plen, ne, eno vojaško blagajno se je temu reklo, neke sorte skrinja polna zakladov. Ampak kaj problem, Jošt se je med zadnjim spopadom ali nekje na poti domov ranil, tako da je mogel ostati v bolnici, a ne, pa niso ravno mogli reči, vam, ti bomo poslali del tega zaklada, niti ni bilo možnosti, da bi si že takrat zaklad razdelili. Lili, a ne, skratka, pustila sta ga za sabo, čeprav sem obljubila del tega, tega premoženja. Evo, sem se že zmotil, evo, se upravičujem, Lukeža so pustili v bolnišnici, evo, vidite, kako je to težko tako zapleteno zgodbo pojasniti. No, torej, Lukeš je bil ranjen in so ga pustili tamle na Nemškem v bolnici, ampak so mu obljubila, ne, vsaj Polikarp, ki je bil tak sosed, ej, tretjina premoženja ti pripada. Ne. Potem pa Polikarp pa Još seveda prispeta nekje že blizu Jošovega doma, ne, in se morate seveda zmeniti, kaj zdaj narediti s tem plenom. Ne. Još bi rad šel domov, rad bi dobil svoj delaž, Polikarp ga pa njega pa še čaka nekaj vožnje, ne vožnje ježja, ne, se potova soseda s konji proti domu, kjer je seveda tle nekje v okolici Škofje Loke. Ne. Ja, kregata se, kaj bo z Lukeževo tretjino, kako zdaj razdeliti. Najprej reče eden, ja, dejva na pol, a ne, pa Polikarp reče, ja, sej še Lukeš tukaj, a ne, ja, a bo preživel, ja, ne vemo, ja, pa mu boš ti dal tretjino, a se boš rajš zlagal, da te tretjine ni in tako naprej. No, skratka, Polikarp in Još se precej hudo sporečeta, ker seveda denar je sveta vladar in ne znata se zmeniti, kako pride. Ne, razumite pa, da se to dogaja nekje na brezpotju, nekje na samem. Tukaj je Polikarp vedel, čeprav ga Još vabil domov, da pri njem doma bi bil seveda premagan, ne, kaj ti Još ima doma celo familijo, vsi čakajo nanga, bolje, da to naredita sama dva, ne. Ko začnejo že skoraj da manjčkom pet pesti, ko se že precej sporečeta, ne, Polikarp izrabi priliko in smrtno rani, dejansko ubije Jošta. Ne. Čeprav je spet to tako dobro napisano, da je bila to napol samoobramba, da bi sicer Još njega, ne, da tako stvar v vojni, je morilec. Ne, in to si potem čez dolgo časa prizna. Tako, zaradi tega vojaškega plena, zaradi te skrinje, polne zlatnikov in bogatstva in sploh vseh dragocenosti, je ubil človeka, vrgel ga tam nekje v jarek, ali nekje bilo nikogar. Razumite pa, da je bil to konec ravno te 30-letne vojne, oziroma neke faze v vojni. In to je ta ideja, ki sem jo hotel povedati, ne, orožje je ogromno. Vsi se vračajo domov, vsi so nekaj naplenili tudi Polikar popisuje pri Joštu, kako je imel v žepu nekaj, pa v enem rokavu nekaj, pa za klobukom nekaj in tako naprej. Ne, skratka, vsak je imel pri sebi kaj stvari in življenje je malo vredno, ne, po koncu vojne. Kaj pa je pol naprej? Ne, ta stvar vam pa največ všeč. Tukaj lahko še nekako upravičimo, če ne bi Polikarp Jošta, bi Jošt ubil Polikarpa. Ko pride domov, nikomor ne pove, kaj je storil. In tudi, ko Lukeš potem pride k njemu domov, ker še ga svojega doma nima, je revež in tako naprej, mu Polikarp ne da ne tretjine imetja, ne polovice imetja, pa če reče, tisto skrinjo zlata smo pač, Još jo je vzel, ukrabil so nam jo, ne, ne vem, da sem preživel, sem mogel se znebiti skrinje, skratka, zaklad ima zase, nikomor nič ne pove, ne, ampak sem pa tja mu kakšni očitajo to, ne, ti si pa mečkano prehitro obogatil, ti si pa prišel do tega denarja na nepravičen način, niti Lukežu ni dal ničesar, zato pa razumite, zakaj Lukeš hlapec pri Polikarpu, ampak to ta hlapec, ki je mečkano več kot samo navada hlapec, a ne, kaj ti bila sta kljub vsemu v vojni tovariša, in Polikarp, a ne, ima slabo vez zaradi Jošta, ker ga je ubil in
praktično skoraj da enako slabo ve, zaradi tega, ker Luka že ni namenil niti enega fičnika, samo ima ga na stanovanju. Tako. Torej, Polikarp se zgradi kar tako lepo posest, ne, in to je ta zgodba, ki bi še zdaj rekel visoko. Praktično postopoma ta denar unovčuje, da ni preveč sumljiv. Vejo vsi pa, da je protestant, ne, protestanti so sploh nekoliko bolj premožni kot katoliki, vsaj tak je nekakšna stereotipna predstava. In seveda potem si v misli ženo, dobi dva otroka, ne, kot smo že prej rekli, Izidorija in Jurija. In bolj kot ne, živi sami, ni ravno najbolj prijazen človek na svetu. Zdaj razumete, da je seveda razlog to, da je doživel veliko strašnega v vojni, pa mogoče še več strašnega po vojni in da je v bistvu morilec. Pa izogiba se stikov, kajti vsi okrog njega, vključno ženo Barbaro, so katoliki, Polikarp je pa ostal protestantske vere, ne, to seveda vsi dobro vejo, ne, ljudje so vedeli, kdo ne hodi k maši, ne, kajti niso hoteli protestanti katoliške maši in obratno, tako je bilo sovraštvo med tema dvema vejama, pa da ni k spovedi nikoli šel in tako naprej. No, zdaj pa razumete, a ne? Torej Margareto hoče najprej dati Izidorju za ženo, ne, Juri bo že našel sam neko ženskico, kajti je drugorojeni, vendar potem pride ta skrivnostna pasaverca umret. To je pa neka napol beračica, starka, ki na smrtni postelji, ne, nikomu nič noče, samo pa čmečko napove Polikarpu, kje vse je ona živela, ne, in že ime pove, da je v bistvu iz Pasova na Nemškem in v bistvu je bila ona žena od Jošta. Ne, in na smrtni postelji prekovne tistega, ki je naredil tako strašno zadevo, da je ji ubil moža, omenja pa tudi to, a ne, da je imela na grbi svojo vnukinjo in to je Agata. Ne. Zdaj, ta Agata je nekje pri enih ubogih sorodnikih, ko me da kaj živi, pa da je očitno že odrasla in da če bi jo le kdaj lahko videla, pa pripeljala v te slovenske kraje, ne, kajti pa Saverci je le Slovenka, da bi bilo to super. Tako da Polikarp se zdaj zaveja, ne, česa. Ja, pač to, da njegova dejanja imajo ogromno nekih posledic. Ne gre za to, da je on ubil Jošta, pa da je on delal krivico Lukežu, to smo že prej rekli, a ne? Ampak gre tudi za to, da te ljudje imajo seveda vsi neke svoje družinske razmerje, ne? In zdaj veda pa Saverica, ki tudi potem naslednji dan kar pri Polikarpu doma umre, take iz bolezni, a ne, od starosti, ima seveda tudi neke oddaljene sorodnika. Ne. Mislim, da sta Jošpa pa Saverca, dedak in babica od Agate. Ne. Skratka, Agata je mlado, lepo dekle, ki je nekje v Nemčiji, na Nemškem, v revščini. In zdaj pa Polikarp, ki ve, da sam nima več kaj dosti življenja, ne, reče Izidorju, fant moj, ne, da kmalo me ne bo več, res smo ti najprej namenili Margareto, ampak ti se Margareti kar odpovej, pojdi na Nemško, ker povemo točno, kam mora iti, ne, to je tako včasih bilo taka zanimiva navigacija, veste, pojdi naravnost čez goro, ko prideš do velike reke, pojdi levo in našel boš tisto pa tisto mesto, tam vprašaj za tisto vasico. Tako nekako so bile navigacijski napotki v 17. stoletju in Polikarp to dejansko reče, ne, Agata trpi po moji krivdi, ne moremo buditi Jošta, ne, pa Saverca je tudi mrtva, Luke še mrtv, je on bil v nekem spopadu ranjen in je tudi umrl, tako da Izidor, sin moj, reši, in to je zelo pomembno, ne, da razumete to zaporedje, reši moje napake, pojdi po Agato in jo pripelji sem. Če te bo hotela, jo vzemi za ženo, če pa ne, ji pa dej en del imetja, če sem mota kar polovico imetja, ne, kajti jaz sem to zgradil z denarjem, ki je v bistvu Jošto, ne, oziroma Agata mora imeti odškodnino, ker sem ga jaz tudi Jošta ubil, ne samo kradel, tudi ubil. In potem Polikarp pomre. A ne, in tukaj se ta stara zgodba s celimi starejšimi liki neha biti pomembna. Ne. To je, kar smo zdaj povedali, je predzgodba. A ne. Vidite, s čim vse mora Izidor živeti.
Kot prvo, lahko bi bil lepo v poroki z Margareto, se ne, da se je odločil za njo, ampak najprej bila ona namenjena. Si mogel to izbiti iz glave, kaj ti oče mu reče, vzemi Agato. In druga zadeva, ta teža tega. Polikarp je delal strašne zadeve, Polikarp je kriminalec, je kradal, ropal in ubijal, ampak Izidor je ta, ki more to poplačati, ne, ki more poskrbeti za grehe očeta. Tako da ta zgodba, kolikor je, mogoče bo kdaj kasneje majčkano ljubezenska, pa kolikor je zgodovinska, govori najbolj o tem, da morajo sinovi plačevati, ali pa pač neki sort, katerikoli ljudje, ne, potomci, plačevati za ne svoje grehe, ampak za grehe svojih prednikov. Veste, kar je izjemno naporno in ti lahko celotno življenje uniči. Vse razumete, ne? Če jaz naredim nekaj narobe, bom to probal popraviti. Če pa nekaj narobe naredil moj oče, pa kdo sem jaz, da bom zanga popravljal grehe, da bom jaz odplačeval za njegove grehe, da bom jaz popravil, kar je, ne, on naredil narobe. Ampak Izidor je ravno pod tem pritiskom. More pomagati Agati, ne da bi se ga ona kar kultikala. Ampak seveda, ker je prijazen, sin naredi to, kar je bila želja umirajočega očeta. Ne? Torej, Polikarp pomre, Izidor čez nekaj časa odjezdi na Nemško in pripelje nazaj Agato. Tam on razloži, kakšno je stanje, ker so tam relativno revni, pa itak ni to njihova hči, nekaj te je hči od Telih oziroma vnukinja od Pasavirce pa Jošta Švarcoblerja, mu to prinesel in tudi ona je bolj kot ne vesela, da je prišla v mečkano druge kraje, kajti po svoje le mečkano Slovenka. Se je hitro naučila slovenščine in so bili nekaj časa čisto lepo zadovoljni. Ne? Torej, živijo na visokem, tukaj ne bomo pobrisali, ne Margareta, ne Margareta je stranski lik, eni proštejo, koliko vrstice sploh pomenijo v njej, ampak ko Izidor vidi, da se več ne more z njo poročiti, ne, ker mu je seveda oče zdaj dal za nalogo Agato, se ne omenja nekaj strani. Boste videli, kdaj pride nazaj. Se pomenja njen brat Marx, kajti pri Margareti doma ima še nekaj bratov, v bistvu se na začetku zgodbe Izidor pa eden od bratov, Marksovih bratov, skoraj da stepejo skupaj, no, ampak Marx pride za hlapca. Marx je hlapec pri na visoka, torej pri Izidorju doma. Istočasno je pa tukaj le tudi še Juri, ki je bil do zdaj bolj kot ne stranski lik, to, da veste, ne, koliko liko je kar naenkrat prišlo, sam da mečem, da jaz tole lepše napišem. Torej, Marx od Margarete brat je pri Izidorju hlapec, ne? Juri je tudi doma, ki je seveda mlajši brat, torej hlapec brat, in pa Agata, ki tudi rada veliko stvari dela, je zelo lepa, ne, če dalje lepša postaja, najprej se počuti nekoliko tuje, potem pa se v resnici zelo dobro znajde na visokem, pri Izidorju doma. Ne, in malo, če ste že uganili, če ste izurjeni v branju, da je nekje na papirju Agata sicer namenjena Izidorju, ampak veste, ta zveza, sploh ne vemo, ima kaj teže ali ne. Kaj on sploh gleda, kako on gleda na nje, kako ne, kajte ona je njemu breme. On se mora z njo ukvarjati zaradi tega, ne, ker mu je oče rekel, reši to, kar sem jaz naredil narobe. Mogoče ima lepša ljubezen se namenja med Jurijem pa Agato. Ne, kdaj se tako spogledata, da Izidorju kar mečkano čudno gre. Je pa tukaj le še, a ne, tale Fantin, itak se je rad mečkano tepo, malo energičen, ta glasen, tudi mečkano Nemec po poreklu in zato se zagotov imaš, ali tudi zabava v nemščini, pa drugi ne razumejo, in to je pa Marx. Ne. Kdaj je Agata mečkano bolj vesela z Marxom, kdaj je mečkano bolj z Jurijem, kdaj spogleda malo tudi Izidorja. Ne. Torej, nimamo ljubezenskega trikotnika, ampak imamo v bistvu ljubezen štirikotnik. Tle so Izidor, Juri in Marx, zgore pa seveda lepotica Agata. Tako. In
štirikotnik je veliko bolj nepredvidljiva, dramatična, zanimiva zadeva kot ljubezenski trikotnik. Ne? Ljubezenski trikotnik poznate praktično iz skoraj da vsakega filma ali pa malo bolj ljubezenskega romana. Nekdo je, ena ženska je z nekom v zvezi, pa je drugi všeč. Ali pa jo osvaja nekdo, pa ima ta že mečkono domenjeno, pa pride nek nov. Ne? Ali pa nista poročena, ampak sta nekaj časa v zvezi z enim, pa bi rada ona bila raje z drugim. Ali pa kaj podobno. Ne, v bistvu lahko naredite ljubezenski trikotnik tudi tako, da se dve ženski potegujete za enega moškega, ali pa, če ste še bolj liberalni, ne, za kakršnokoli drug spol, se zakaj bi pa mogli biti samo moške pa ženske. No, ampak v tem kontekstu pri Visoški kroniki imamo Agato Schwarzkobler, ne, lepotico, mlado lepo dekle, in pa Izidorja Jurija, od ki sta brata, pa še Marks, ki je hlapec, pa je brat od te Margarete, ki je nek stranski lik. In zdaj se bližamo vrhuncu tega romana. Ne? To je izjemno zapletena zadeva, ne? Veliko časa sem porabil, da sem predstavil tisto osnovno izhodišče, predzgodbo, zakaj sploh Agata pride notri, če bi mogla biti najprej Margareta, ne? Pa kakšne so te zgodbe, ne? Iz tele 30-letne vojne, iz telih protestantov in tako naprej, Izidor, se, kolikor sicer nima rad očeta, se boji za očeta, nekaj ti ve, da je to luteran, da je protestant, pa da protestanti mogoče ne bodo prišli v katoliška nebesa in obratno in tako naprej, da ne zgubljamo preveč časa, pride do ene lepe žurke, pospravljajo pridivo, ne, to je bil včasih pomemben praznik, in zdaj Marks, ki se tako lepo znajde in ki sicer samo hlapec, ampak tako, ne, po delovanju se zdi, da hoče biti daj mečkano šef, ne, je uredil vino za zabavo. Tako da cela druščina, ki se zbere na visokem, vsi so mladi, veseli, pojejo, plešejo, pijejo v bistvu vino, ki ga je priskrbel Marks. In Marks je želel plesati z Agato in neke plesu res naredijo, ne, imate tak svoj samostojen ples, noben bi se mi upal nič nasprotovati, tudi druge punce gledajo vse v tega Marksa, ker mislijo, da je zdaj pa že on skoraj da gospodar, skratka Izidor se drži nekoliko zase, ampak ta večer je opisano to, kako je Agata mu kljub vsemu nekako všeč, ne, kako je lepo napravljena, kako žari v tistem plesu in tako naprej. Marks pa Agata torej plešeta, Marks jo mečkano preveč drzne prijeti, ne, pošlatati, kot bi mi rekli, in Agata mu tako pred vsemi se mu izrine iz objema in mu prisoli eno tako močno filmsko klofuto. Je tako čof ga da po licu, pa mu reče, pusti me na miru, kdo te pa mara, grdoba grda. In vsi seveda tako filmsko obnemijo, ne, kar je bilo prej veselja, ne, zamrl, skratka, zabavnega dela večera je konec. Marks vse užali, spakira in gre, ne, kaj ti je zelo ponižan, kot je moški ponižan, če ga ženska vpričo vseh oklofota, ne, tako. Je pa ni udaril nazaj, nič od tega, se ni zgodilo, samo užaljen je šel stran in ga nekaj časa ni na spregled. Ampak kaj pa on naredi z maščevanja, ne, oblastem v Loki pove, da je Agata čarovnica in da ga je s tem, ki je potala, mu dala neke bolečine v meča, v nogo, da je on potem krsi, ker so je tako skelela noga, si naredil rano in so vam prišli žeblji in neki trnji in ne vem kaj še vse, no, skratka, naredijo cel čarovniški proces, kajti tako je bilo očitno 17. stoletje, ne, če je ženska si drznila zavrniti, ne, nekega legitimnega snubca, je on imel pravico, da je obtožil, da je čarovnica, ne, in vsi mu bodo verjeli. Tako da potem so vsi na visokem v tem postopku, ne, Agato zaprejo, ne, v to ječo, ki jo sicer že na začetku romana Izidor kot otrok, kot mladenič vidi, ne, in mu menjajo. Tukaj so po starih časih
delali, so bile mučilne naprave, ne, so preverjali, so od kakšnega zlikovca, ne vem, ne, na tezalnico dali, spahnali so mu ude, drobili prste, drobili kosti in tako naprej, ne, žeblje suvali noter v kakšno roko in tako naprej. No. Torej, in to, da Izidor te kraje pozna, te grajsko ječo, je zanimiva zadeva, ker nas pusti avtor v napetem pričakovanju, kaj bo s to ubogo Agato, kaj se bodo upali narediti, ne, pa, ne vem, ali bodo tudi ponižali, bodo dali v klado, ali jo bodo posilali, ne, veste, kaj vse so delali inkvizitorji, ne, v teh časih. Zdaj, kdo bo rekel, ja, to je 17. stoletje, kam je tukaj za početi čarovnice? Tisti, ki bi to rekel, se moti, kajti najbolj ohranjeni procesi čarovniški niso iz srednjega veka, kamor sicer to postavljamo, ampak iz novejših stoletij. Razlog je mogoče to, da je cerkev sproti mečkeno brisala vso to dokumentacijo, ne, inkvizicija je nek cel ceremonial, celo pravno, na pol pravno, na pol duhovniško opravilo, ne, ugotavljanje tega, je nekoga obsedel hudič ali ne, ampak čarovnica je zmeraj ženska, to že nekaj pove. Zdaj pa, če so kakšno staro coprnico zažgali, se nihče ni kaj dosti ukvarjal s tem. Ene čarovnice, ne, so bile dejansko zeliščarke, so same mečkam skrbele za neko, kaj bi danes rekli, alternativna medicina, kor ni bilo nobene uradne načina preprečevanja, recimo zanositve, kontracepcije, ali pa ko ni bilo možnosti delati splava, ne, v zgodnji fazi nosečnosti, so marsikatere ženske zeliščarke to počele, ne, na tak zelo krut, primitiven način. No, in to so bile v bistvu marsikdaj čarovnice, ne, ženske, ki so skrbele za to, da ni kakšno mlado dekle prehitro zanosilo, ki je uspelo mogoče kdaj preprečiti kakšno zadevo, ki je kdaj tudi naredilo kakšno splav, čeprav kako je to izgledalo v starih časih, je bolje prepustiti kakšni literaturi. No, ampak mlado dekle, ne, pa bilo praviloma res obtoženo čarovništva samo zato, če si preveč bilo svoje glavo. No, in to se zgodi z Agato. Potem ima Izidor zagovor pri temle škofu. In škof mu dejansko zelo neposredno pove, da v čarovništvo ne verjame, da pa morajo narediti nek preizkus. Skratka, da ne bodo ji nič mučili, ne bodo ji, ne vem kaj, staknili kakšnih oči ali pa kaj podobnega, ne, nič strašnega, ne, ampak da bodo naredili preizkus z vodo in da vse, kar mora Agata narediti, je, da pride na katerikoli način ven živa iz vode, bo dokaz, da ni čarovnica in bo vse oproščeno in tako naprej. En drug, ne, en tak malo bolj pokvarjen, pa niti ne del duhovščine, ampak navaden meščan, je hotel narediti nadelprob. To je taka zelo zanimiva besedna skovanka, popačka iz nemščine, preizkus s tem, da bi jo seveda smogli sleč, drugače to ne gre, pred pričami, in bi v materina znamenja, v ta pigmentna znamenja, te črne pikice zbadali šivanko. Zdaj, priznam, da nikoli točno ne vem, ali če zakrvavi, je čarovnica, ali če zakrvavi, ni čarovnica. Ne vem čisto točno, kaj tega bi moglo biti. Skratka, poanta pa je, da mora seveda preiskati po celem telesu. Nekaj najbolj hinavsko znamenje, po katerem bi bila ženska čarovnica, je verjetno kje na kakšnem bolj intimnem predelu. Skratka, bi jo mogli v celoti pretipati, prešlatati, si ogledati in tako naprej. Od to ta ideja, ne, da so bili inkvizitorji v bistvu neki veliki packi, ne, vključno z duhovniki, da so se seveda lahko privoščili ogledati in pretipati neko telo mladega, nedolžnega dekleta. No, ampak do tega nadelproba ne pride, ne, ampak je tisti, ki je to predlagal, precej skupaj, a ne, ker so seveda tudi njegova žena in vsi njegove sorodnice in tete in hčerke seveda točno vedele, a ne, da on bi jo pa rad slekel in pretipal in pregledal zaradi teh črnih znamenj. Zdaj, če imate veliko teh pik, jaz jih imam ogromno, jaz bi kar precej trpel, če bi me mogli takole špikati. Potem pa pride vrhunec romana, ne, in to je ta sodnija v Loki, torej ta test, preizkus z vodo. Kot rečeno, ne, na kakršenkoli način, in to škof poudari, kot da bi podčrtal, na kakršenkoli način mora priti živa ven iz vode, bo vsega rešena, ne.
In zbere se celotna loka, vse druge vasi, odaleč pride, da bi to gledali, ne polno ljudi. Tata. Avtor nam res postreže s takim masovnim prizorom. Tam, kjer se stika ta Poljanska pa Selška Sora, ne, to je v bistvu še zdaj predmestje Škofje Loke. Popravite me, če veste kako drugače, ampak to je realen kraj, kjer bi se to lahko dogajalo. Ne. Tam so naredili res cel oder, tam so bili duhovniki, sodniki, tam je bila taka civilna oblast, bili so seveda tudi Izidor pa Juri zraven, ker sta bila obadva udeležena zraven, nekaj ti Agata je bila napol član visoške družine, a ne, tega njihovega skupnega gospodinstva. Ne. Marksa, ki je blizu njo, se ni upal prikazati, ne. Ampak seveda so vsi gledali v to, kaj bo naredil Izidor. Kaj ti razumete, da tudi ljudje so vedeli, da je Izidor dejansko da je to njemu namenjeno dekle, a ne, da more on, če bo kdo ukrepil, more on ukrepati. In je opisano, kako gre ta Agata korak za korakom v to deročo soro, če veste, kako se, a ne, hodi v vodo, veste tudi to, a ne, zbank, človek ne vidi več, kje je kakšen kamen, kje ni, a ne, ko ne vemo več, za katero skalo je kaj, lahko kdaj takoj človek pade mečkano dolg korak, globok korak, torej pol metra globje, kot je sicer, a ne, torej nekaj časa hodi po vodi, gre nekje do kolen, potem je pa zaradi tega, da nekaj stopi mečkano pregloboko, že voda spodnesa, ne, in tako filmsko v počasnem posnetku pokazano, kako ta voda to ubogo dekle odnaša. Ne. V bistvu jo druge ženske, ki vse so z njo držijo, rečejo, ki je nekje do kolen v vodi, ne, je obrni se pa prideš ven, sej, pomembno je, da kakršen kolčin prideš ven iz vode, zdaj si noter, obrni se, pridi ven, sta rešena. Ne. Ampak to njo še bolj zbega. No, kot rečeno, tok jo začne odnašati in vsi čakajo Izidorja. Izidor pa, ne, in te se nabere ta desetletja te krute Polikarpove vzgoje in pa te ideje, da on psihološko ni vezan Agat oziroma mu je odveč se z njo ukvarjati, on zmrzne. Enostavno se ne premakne, on celo v glavi razmišlja, morda pa je res čarovnica. Ne, jo kar voda odnese, ne, tako. In seveda potem Škof gleda, kaj zdaj to narobe. Napisan je še celo, da so jim dali pol znamenje, da bi le nek v čuničku rešil to bogov utapljajoče dekle. Nekaj ti zdaj je vode že veliko, ne, zdaj jo že odnaša dolg, malo in bo več nihče mogel narediti. Ve se tudi, da se voda, ne, daj tudi izjemno pohitri, pa če se nimaš na kaj upreti, ne, zdaj sam še roka gleda ven Agatina, ne, iz te vode in tako naprej. No, ta, ki skoči ven, ni Izidor, ampak je Juri, brat, tako skoči, da je v hipu pri njej, jo zagrabi, pripelje na prot, torej na breg in samo reče, zdaj pa stopi na suho, da te ne več rešujemo. Ne. In seveda je on glavni in ljudje hvalijo njega, na Izidorja vsi kar pozabijo, vključno z Agato. Ne? In potem seveda, ko po tem strašnem dogodku pridejo domov, ne, Agata je itak v šoku, ni sicer nič napisano, da so jo kaj mučila, ne? Ampak ni ji bilo prijetno, ker je čakala na to sodbo, se seveda oklene Jurija, se jo on rešil. Ne? In takrat je Izidorju jasno, izgubil sem jo. Tako, ne? To pa imate v nadaljevanju zgodbo, da Juri pa Agata boste očitno se poročila, Izidor, ker vidi, da kaj dosti več nima za počet, gre za nekaj časa v vojsko, ne, tudi tukaj imate nek odsev te 30-letne vojne, no in tam sreča v bolnišnici, čisto že v hindikapirani obliki kot napol invalida Marksa, ne, in Marks mu prizna, lagal sem, a ne, ampak v vojni sem izgubil in to nogo, kjer sem se sam naredil neko rano, da se, ki me reče, a ne, kjer sem pričal, da sem, da me je ona kot čarovnica preklela in pa roko, s katero sem prisegel, da je Agata čarovnica. Skratka, Marks je v bogi, izgubi nekaj roke, nekaj noge, potem umre, ampak Izidor je zanimivo, ne, nekega krščanskega spoštovanja in krščanskega
milosti mu odpusti to, da je se lagal in da je opravičil Agato. Izidor vojno preživi, pride domov s preseljenimi pljuči, tako da je potem doma bolj kot ne invalid, veste, praktično mu tretjina pljuč ne dela, ne, prestrelili so ga s puščico, ne, tako da je huj zadihan, več ne more delati, in je nekako jasno, da je mečkano odveč na visoko. Nekati Juri pa Agata sta sama dva skupaj, sta srečna in skrbita za vso delo, ki je zelo veliko služničadi več nimajo, ne, tudi finančno niso več tako premožni kot za časa Polikarpa. Potem pa Izidor nekega dne na travniku mečkano zaspi, se zraven njega pojavi Margareta, minilo je, ne vem, aj 15 ali 20 let minilo, pa ona je še zmeraj samska, kot da bi njega čakala, ne. In mu reče, le Izidor, jaz bom pa prišla k tebi malo pomagati, ti si breme Agati pa svojemu bratu Juriju, daj dovoli, da te jaz skrbim zate, jaz sem še zmeraj rada, jaz ne moram pozabiti, da bi midva v bistvu mogla biti v mladosti skupaj. A ne? Potem zdanje strani Izidorjevih spominov piše, a ne, kako mu je ta Margareta stregla, kako je takoj kaj zakašljal, ona je kar ležala pred vrati njegove sobe, takoj mu je stregla in popravljala blazine, ga negovala, preoblačila in tako naprej. A ne? Potem so pa seveda ljudje počasi rekli, ja, Izidor, daj se pa le porod z njo. Dolgo časa ljudje ne bodo mogli biti brez jezikov, ne? Da sta se vidva nekoliko preveč skupaj. Tako da v bistvu se Izidor in Margareta le poročita, ne? To je, kot rečeno, bi se mogla v bistvu že na začetku zgodbe, sem potem ne bi bilo te fantastične zgodbe. Ne? In Izidor, razen tega, ne, seveda, da ni skočil za Agato, ker nikomu nič slabega ni storil, so vsi njima dobro želeli, tako da sem imela lepo poroko, blagoslovljeno, Izidor Margareti naredi enega otroka in to je ta že prej omenjeni Gregor, ki poskrbi za zadnje poglavje te visoške kronike. Izidor kmalo umre, Jurija, mislim, da neka kuga ali kaj že tudi spravi z tega sveta, ne? Tudi ona dva imata potomko, mislim, da jih hčerkico, tako da zvemo potem iz zadnjega dela zgodbe, da je Margareta pa Agata sta obe dočekali lepo starost, sta sami dve na visokem, obe dve sta vdovi, a ne, torej Jurij je umrl, mislim, da zaradi kuge, Izidor kmalo po poroki, ker je bil itak z pljuči komaj da zmožen živeti, in zdaj Gregor, a ne, torej potomec od Izidorja, Izidorjev sin, malo tuhta, da bi mogoče bil kar z tole svojo nečakinjo, malo pa tuhta, da bi bil za duhovniški poklic. In kot rečeno, tukaj se konča prva visoška kronika. Ne. Torej, izjemno napeto, skup stranskimi liki, a ne, zapleteno dogajanje v 17. stoletju, mečkam tudi začetek 18. Zgodovinsko zelo točno. Da ne, tudi celimi razmeri med slovenščino, nemščino, pa deloma latinščino še v tistem času, med verskimi spopadi, a ne, Polikarp, zadnji luteran, omenjeno je, da ima Biblijo doma in to je seveda Dalmatinova Biblija, se druge seveda še ni bilo, ne? Druge bodo vse kasneje prišle, to, kako umre, tudi so nekaj našo protestantskega duhovnika in tako naprej, no, ampak potem, ne, ko Polikar pa ni, mladi morajo rešiti stvari zase in kot rečeno, Izidor je, kolikor ga razumemo, razumemo tudi to, da je praktično tipičen slovenski literarni junak, ker ni zmožen akcije, takrat, ko je treba. Ne. Predtem, potem ga so ga same besede, ampak da bi pa on skočil v vodo po Agato, ne, ne, blokiranje. To, veste, če bi malo kasneje nastalo to delo, če ne bi Tavčar živel takrat, kot je, in to napisal na stara leta, kot smo rekli, po prvi visoški kroniki je umrl, a ne, tako da ni nič bilo za drugo pa tretjo, ampak bi, če bi malo nekaj desetletij kasneje tole delo nastalo, bi lahko ogromno stvari govoril o psihoanalizi, o tem psihološkem profilu sina, ki je pod vplivom očeta. Tako, ne? Torej,
starš istega spola kot ti, ne, na te lahko močno vpliva. Še bolj moče, kdaj mati. Pak tukaj imate to razmerje, dominanten oče in pa sin, ki se ob njem počuti kot ena reva. In to je dejansko stvar, ki jo je Freud približno isti čas, kot je Taučer pisal svojo visoško kroniko, delo. Nekaj je to recimo spremlja tudi tako legendarne avtorje, kot je Franz Kafka, to je tista znamenita ikona češkega romanopisja, ne, z romani Forces, Grad, Amerika, novelami, kot so Preobrazba v kazenski koloniji, ki je tudi, ne, bil sicer judovskega porekla, živel na Češkem, pisal v nemščini in imel ekstremno strogega očeta in je tudi ob njem zatajil. Ne, tako da imate neko sorte analizo pisanja nekoga, ki ne more iz sence očeta. In tukaj imate stvar zelo podobno grajeno. Polikarp, strašen človek, že Izidor se ga boji kot otrok, spomnite se, s prst mezinec ima odsekan zaradi, samo zaradi tega, ker je mečkano stikal po sobi, kjer ne bi smel biti. In tega strahu se nikoli ne znebija. Ne? Tudi pol, ko v takih odnosih, tudi ko starš umre, vpliv v bistvu ostane. Tako si razlagamo lahko psihološko to idejo. Izidor bi mogel rešiti Agato, ampak tega nikakor ne zmore. Ne? Pa še ta dvom je, ki se vidi zabaven, ne? Vemo, da čarovnic ni, ne takih, kot so si jih predstavljali takrat stoletje nazaj, kaj pa če je le čarovnica. Ne? Tako da, kot rečeno, čeprav bi mogla biti Agata namenjena njemu, jo dobi Juri, tako da Izidor se potem čisto na koncu svojega življenja poroči z Margareto, ki se kar, veste, v romanih je zmeri tako, po 20 letih se pojavi v zgodbi in je še zmeri samska, ni imela drugega moža, čakala je na Izidorja. Ne? Kar zlepa se odločite, da se boste poročila, Marks pa odgovarja za svoje grehe. Tako. A vam je všeč Visoška kronika? Ja. No, vidite, tako napeto delo je, sam čakam, kdaj bo filmska varianta, ne? Ker zaenkrat pravim, filma še ni, pa ne vem, kaj čakajo. Ne? Tako kot te druga legendarna dela, kot so Alamut od Vladimira Bartola, tam so problem avtorske pravice, ker to smo prodali Francozom, ampak to so take zanimivi romani, ne, ki bi mogli zaživeti na filmu, čeprav je literatura, smo rekli, zmeraj boljša. Ne? Torej, da strnemo današnjo uro, pogleda smo si res verjetno najpomembnejši slovenski zgodovinski roman, verjetno tudi kar najboljši, izjemno dobro napisan, je sicer romantičen realizem, nekaj ti te liki so napol mečkano še v romantiki, ampak stilno je to izjemno dober opis 17. stoletja, ne stoletja, v katerem kaj dosti ne vemo. In prek teh takih romanov lahko izveste o tem, kako so se klali katoliki pa protestanti. Ne? Praktično celo 17. stoletje, pravi 30-letna vojna je mečkano napačen izraz iz več razlogov. Ne? Iz te vojne, ne, je enkrat je prišlo ta znamenit rek, ki je verjetno kdaj kasneje tudi slišite v drugih kontekstih, sicer to je to. Eni, ne vem, so bili katoliki ali protestanti, mislim, da katoliki, ne, so prišli eno vas, ki je bila na vides druge vere kot njihova. Ampak generalu so rekli, ne, te ljudi pa le pusti, sej pol jih je pa naših, a ne, pa pustim, da se rešijo. In je ta zanimiv, čisto pa je avtentičen zgodovinski citat, pobite vse, Bog bo že prepoznal svoje. Ne, to je ta strašna zadeva, ki se še danes kdaj pojavi v kakšnem drugem kontekstu in je seveda bolje, da ostane v preteklosti. Ne, kot prvo, ne, kaj je vojna za vse, torej ta kruta neizprostnost, pa druga to, ne, da bo Bog delil, a je kdo katolik, bo šel v nebesa, če je protestant, pa ne, ne, to upam, da veste, da v današnjih časih nima taka delitev nobene veljave. Ne. Ampak vojna v Evropi se je uspelo, ne, imenovati verske vojne. Ne. Čeprav v zadju je bil denar, kot smo rekli, marsikdo kot Polikarp, je enkrat imel za ene, enkrat za druge. Ne. Pa tamle skandinavci sploh so imeli, so bili izjemno kruti borci, kajti dosti so omenjeni tisti švedski borci s švedskimi borilnimi
pripomočki in tako naprej. Tako da, vidite, da so Slovenci bili del tega širšega evropskega dogajanja že v tistem času. Nekaj ti nič ni nenavadnega, bi tudi kdo iz Škofje Loke šel se na Nemško bojevati. Ne? Tako da ta del je realen. Rekli smo tudi protireformacije, ne? Torej preganjanje protestantov, to spet Izidor zve, da je njegov oče v bistvu zadnji v Poljanski dolini in spet kaj ga ubogega čaka, ne? Spet se sekira zaradi očeta, ki ga ima kljub vsemu rad, in pa inkvizicija, torej verski, čarovniški procesi, ki spremljajo osrednji del romana. Ne? Torej, Tavčar je res imel v glavi celoto. To mene najbolj navdušuje pri romanopiscih. A veste, da v enem trenutku ima 400 strani romana v glavi, po straneh. Ve, kdaj kdo kaj reče, ne? Kaj to se ne moraš sproti spreminjati, sproti izmišljevati, ker boš se ti bo struktura porušila, ne? In tukaj je Tavčar točno vedel, kdaj kaj dati notri, kaj ne, ne, in res je na sredino romana, skoraj na polovico, dal ravno to zgodbo, ne? Torej ljubezenskega štirikotnika in pa zgodbe o Agati, ki mora prestati to strašno preizkušnjo. Čeprav, kot smo rekli, bi lahko še strašnejša, ne, tako.